Najlepša hvala, Damjan. Lep pozdrav še iz komentatorskega mesta. V Ljudskem vrtu je vse pripravljeno na ta obračun, na naš Planetov derbi. In v mestu je seveda vzdušje popolnoma jasno. Vsi pričakujejo dober odgovor Maribora po velikem spodrsljaju v Murski Soboti prejšnji teden, ko je Maribor po dolgem času izgubil kar s 3 goli razlike in ta uspeh, verjamem, še danes odmeva v Murski Soboti. Pri Mariboru pa je seveda sprožil nekaj več refleksije, razmišljanja in tudi velike želje, da popravijo napake, ki so jih na tem srečanju delali. Po lastnem priznanju jih je bilo kar nekaj. No, tole bomo počakali, kako se bo tale prosti strel izšel. No, mariborski živi zid je dobro opravil svoje delo, no potem pa tole. Handanović je zablestel z briljantno obrambo. Glede na zadnjo tekmo, seveda, tole je krasna Hotićeva podaja. Mlakar bo tole zabil za vodstvo 1-0. Ob koncu 3. minute Maribor vodi. Krasna podaja najboljšega igralca meseca septembra in tudi najboljšega strelca Maribora, ki je zdaj to skupaj z Janom Mlakarjem. Oba sta namreč pri 7 zadetkih v tej sezoni in Maribor. In tudi odlično podal naprej. Zaprav je bil to Kranjc, pri žogi je zdaj Tahiraj, ki jo je tudi izgubil. Se pravi, dobra reakcija Mariborčanov po izgubljeni žogi. Dervišević se je odločil za strel. Anžeković je sicer ves čas videl, kako in kam ta žoga potuje, vendar se je moral vseeno izkazati z dobro obrambo in to je tudi storil. Vendar slednji ne bo imel preveč časa, da se potrese te manjše bolečine na obrazu. Vršič je odlično opazil, kako se vključuje Viler podaja v kazenski prostor in kako tam Mlakar ni zadev. Bo treba dodatno pogledati v ponovljenem posnetku. Lepo proti Horvatu. Dobro so zdaj izkoristili te medprostore nogometaši Aluminija, ki so že pred kazenskim prostorom Maribora. Jakšič, poskus spet dobrih kombinacij. Tahira je tam, Mariborčani ne želijo narediti prekrška, niso ga in gostje še napadajo. Slab sprejem Rogine, zdaj morda priložnost za Lukasa Marija, Horvata mimo vrat. Kranjc pa je seveda velika priložnost in tam ni uspelo Mlakarju premagati Luke Janžekovića. Kranjc in Martinović. Treba paziti, kajti Mariborčani lahko hitro pridejo do žoge in so že hipoma v kazenskem prostoru nasprotnika. Točno to se je zgodilo in mimo vrat Luka Zahović. Tahiraju so zdaj vijoličasti vzeli žogo brez prekrška. Zahović je že v kazenskem prostoru Aluminija. Zahović poskuša podati proti Mlakarju. Strnjena kot je, prisiljena biti v določenih obdobjih igre. Na koncu vendarle reagira dobro. Kidrić je poskušal in gol! Rok Kidrić za 1-1. Na začetku 62. minute so Kidričani realizirali to, kar je zdaj že nekaj časa viselo v zraku. Zdaj le vidim tudi menjave na mariborski klopi. Zdi se, da bo vstopil Marcos Tavares. Pripravljen je tudi Mešanović in poglejte! Maribor ponovno vodi. Amir Dervišević je strelec za Maribor. Ampak za teh zadnjih 5 minut bi najbrž njegov nos za gol prišel še kako prav in to je razmišljanje Oliverja Bogatinova. Velika priložnost za Zahovića, ki je bil za mišjo dlako prenizek. Kar se tiče prvega polčasa, nismo imeli pravega ritma, pasivni. Res, da smo relativno hitro povedali, vendar je bilo malo od dobrega, tega, kar si želimo. To pomeni vse preveč pasivno in nekaj je bilo treba postoriti na planu tega, koliko bom energije vložil v nek šprint, skok, kakorkoli. V drugem polčasu preveč šans. Takoj 2 Mlakarja, Zahović eno, drugo, tu moraš poentirati enostavno, ker so to 100% šanse. Tako da potem smo se jasno napadali, bili boljši, vendar bi mislim, da morali
glede na to, koliko priložnosti smo imeli više zmagati, glede na to, kar smo pa prikazali skozi igro, pa smo ostali malce dolžni. Ja, izgubili smo točke, verjamem, da dobili publiko, nismo se prišli braniti, poskušali smo igrati, se nadigravati, tako da čestitke celi ekipi.